Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci. Cerkev je moja mati. Cerkev je zelo pomembna. Pravimo ji tudi ladja rešitve. In zato smo podnaslovili tokratno oddajo v družbi z Jezusom prav tako. Cerkev je moja mati. Prav vesel sem, da v tokratni oddaji gostimo človeka velikih, širokih pastoralnih izkušenj, dolgoletnega župnika na Slomškovi Ponikvi, sicer pa sedaj že nekaj časa župnika na Teharjah pri Celju in pri svetem Lovrencu nad Štorami. Predsednika sveta Karitas Celjske škofije in tudi dolgoletnega vodjo pastoralne službe Celjske škofije, gospoda župnika Miho Hermana. Dobrodošli, gospod Herman, v naši oddaji. Prvi gost ste v novem letu 2024, tako da vam iskreno voščim vsak potreben blagoslov za vaše življenje, za vaš vsak dan v letu 2024. Hvala lepa, hvala za povabilo. Tudi jaz vam voščim vse dobro, tako vam osebno, kakor tudi celotni ekipi televizije Exodus. V teh dneh ste zelo zasedeni, nekje smo vas odtrgali od vaših župljanov, ne? Ja, pri nas je tudi še ta navada božičnega blagoslova, ko od Štefanovega pa potem do Treh kraljev ali pa še kakšen dan čez, sem potem pravzaprav vse dni na terenu, če rečem tako, po župniji, in se srečamo tako z večino naših faranov, še zlasti nedeljnikov. To je zelo pomembno, ne? Ta osebni stik z župljani. Ja, to mi je pomembno, pa mi je tudi lepo, tako se lahko vsaj za nekaj minut srečamo pri družinah, kakšno besedo rečemo, malo bolj nekako se lahko vživi človek v ljudi, njihove domove in ohranjamo in poživljamo ta stik. Tudi stik s cerkvijo, ne. To se mi zdi, da je to pomembno, saj mnogih ljudi tudi sicer ne vidim pri maši, ampak vendar so veseli, ko pridem, vse takrat skupaj molimo, blagoslovimo in tako potrjujemo to eno človeško in pa krščansko povezanost. S 1. januarjem smo ob svetovnem dnevu miru praznovali praznik Marije, svete Božje matere. Koliko se danes spoštuje dostojanstvo materinstva, ljubezen do matere? Ja, že v 3. stoletju so Marijo imenovali Theotokos, to je Božja mati, in potem je bilo to potrjeno na koncilu v Efezu 431, in tako je bilo potem to osnova za to, da imamo tudi praznik Marije, Božje matere, torej Marija je mati Božjega sina Jezusa Kristusa. Tako imajo matere v njej še posebno priprošnjico, tudi vzgled in nas vse vabi nekako v ta materinski objem. Marija je tudi mati cerkve, še posebej se je v tem smislu odrazila po Jezusovem vstajenju, ko so se zbirali skupaj z Marijo apostoli v pričakovanju Svetega Duha. Zato tudi rečemo, da je Marija mati cerkve. Materinstvo je seveda zelo pomembno v človeštvu in materam pritiče eno posebno spoštovanje, res en poklon, ker so prinašalke življenja in ker so res v veliki meri tudi oblikovalke duš mladih ljudi, in zato res eno spoštovanje. Gotovo se je tudi odnos do matere in do materinstva spremenil. Žal je veliko mam malo s svojimi otroci zaradi zaposlenosti, zaradi dostikrat tudi zaradi razdeljenosti v družini. Težko je tam, kjer so potem šli starši narazen in je potem seveda mati ne more imeti več toliko vloge in toliko tudi stika z otrokom, kakor bi bilo prav. Prav danes sem zasledil, da je papež Frančišek na začetku decembra lani dejal kardinalom, da je velik greh, da smo maskulinizirali cerkev. In še,
da če ne moremo razumeti, kaj je ženska, kaj je teologija ženske, ne bomo nikoli razumeli, kaj je cerkev. In to bo po njegovih besedah še treba rešiti. Cerkev je nevesta, cerkev je ženska, ne da bi jo maskulinizirali oziroma pomoščili, bi rekli, torej, da je prevzela moške značilnosti. Kaj bi na tem področju papež rad rešil? Ja, zdaj, v upravi ali pa bi rekel v strukturi cerkve smo res večinoma moške, ne? Ker pač kot duhovniki in škofje in papež. Če pa pogledamo po naših župnijah, po cerkvah, pa vidimo, da ni tako, da je tam pa večji del dejansko so ženske in so zelo dobrodošle, so zelo veliko vredne, ne? Vse lepo skrbijo za bogoslužje, za sodelovanje, tako da je tu gotovo ženske imajo svojo pomembno vlogo v cerkvi. Najbrž bi papež rad to še tudi razširil. Sej marsikje so tudi že ženske v upravljanju cerkve, že tudi kje kot generalna vikarka ali pa vsaj v glavnem v pomembnih službah v škofijah. Nekaj tudi v vesolni cerkve, ne, sej se tudi na sinodi videlo to, pomembni delež tudi žensk. Kako ste do danes sami doživljali cerkev? Ali vam je zmeraj bila resnična mati? Jezus je pod križem izročil Marijo Janezom in je rekel, glej, sin tvoja mati, in mati je rekel, glej, tvoj sin. Tako je cerkev izročena Marijinemu varstvu in materinstvu. Tudi seveda z krstom sem postal sam član te cerkve, potem počasi jo tudi spoznaval in zavestno stopal vanjo in še posebej z duhovništvom. Ne, to prav dobro čutim, sej pravzaprav, kar smo mi sprejeli, smo sprejeli po cerkvi, smo sprejeli vero, smo sprejeli sakramente. Ne. Cerkev nam daje občestvo, je na nek način, dosti kaj tudi rečem, drugi dom. In cerkev je tisto duhovno središče, po kateri se potem poživljamo svojo vero in hkrati preko nje dejansko stopamo tudi v stik z Bogom in končno računamo, da se tudi v večnosti rešimo prav preko delovanja cerkve. Torej bi lahko rekli zase, da vam je zmeraj bila mati? Ja, lahko. Glede, se tudi matere nikoli niso popolne, ne? In tudi še tako dobro otrok čuti na materi, da je kakšna hiba ali kakšna slabost, ampak je zato vedno še mati. In tako sem jaz tudi vedno cerkev čutil kot mater, kot tisto moje duhovno pribežališče. Vemo, da ima cerkev predvsem poslanstvo do ubogih, saj je Bog sam na strani revežev. Koliko cerkev, župnije, škofije zares mislijo najprej na uboge? V kolikšni meri uresničujejo Jezusovo največjo zapoved, ki poleg ljubezni do Boga zapoveduje ljubiti bližnjega kot samega sebe? Ali mislimo najprej sami nase in ne na bližnjega? Ja, to je težko reči, ne? Glede, rekel je že Jezus, rekel, ubogi boste imeli vedno med seboj. In vsekakor vseh časih so ubogi na različne načine ubogi. Cerkev je že v samem začetku zelo vstopila na stran ubogih. Na stran, to se pravi, nižji družbeni razredje so bolj pristopali, ne, in potem tudi skozi ves čas dejansko tvorili to osnovo, široko jedro cerkve. Cerkev je potem tudi pač v različnih časih najbrž različno delovala za uboge. Glede, prve bolnišnice, prve ti domovi, bi rekel danes domovi za ostarele, špitali, to so bile stvar cerkve, ne? Tudi potem razne dobrodelne ustanove, dobrodelne akcije in tako naprej. Zdaj, v novejšem času je pri nas se pozna, da se je v bistvu
za drugo svetovno vojno in potem po njej začelo nekako drugačno dogajanje. Pred vojno so bile mnoge cerkvene organizacije in skupnosti, ki so za različne načine delovale po župnijah. Potem je bilo to vse skupaj zablokirano in prepovedano. No, potem se starejši še spomnimo poštni predal Dobrote, ki ga je začela revija Ognjišče. Počasi se je potem to tudi stopnjevalo in širilo in po osamosvojitvi so zaživele Karitas, Škofijske Karitas in Slovenska Karitas, ki danes tako institucionalizirano veliko stori za uboge. Pa tudi, gledajte se, dejansko je vedno bilo tudi en posluh za male ljudi, dosti krat kakšen nekdanji književnik ali glasbenik pove, kako ga je dejansko podpiral kakšen župnik, kako je v župnišču, kaj so dobivali, kakšno pomoč in tako naprej. Ne? Tako da gotovo, cerkev skrbi za to. Zlasti v kakšnih kritičnih trenutkih še posebej čutimo. Takrat, ko so bile te znane velike poplave v Celju leta 1991, takrat je pa zaprav ta Karitas zaživela še posebej močno. Potem, če smo spremljali karkoli letos, lani v teh velikih poplavah, koliko je Karitas priskočila na pomoč. Pa seveda tudi po drugi župnijah, kjer se ne godi ravno kakšne katastrofe, je Karitas zelo potrebna, tudi dejavna na različnih področjih. Ne, ne samo po hrani in po kakšnih oblačilih, ampak tudi dejansko po to, da je to veliko krat v pomoč ljudem v stiski, v take ali drugačne stiski, bodi si materialni ali duhovni. Mm-hmm. Duhovniki, škofje, imate voditeljsko službo v cerkvi. Kaj je za vas pomenilo vstopiti v službo Jezusa Kristusa? Kakšno je bilo vaše razumevanje te odločitve? Kaj bo to za vas pomenilo? Ja, vedete, zdaj smo v božičnem času prepevali to angelsko besedilo in melodijo Slava Bogu, mir ljudem. Ne? To kaže na ti dve plati, ali pa ljubezen do Boga in ljubezen do bližnjega. V duhovništvu se mi zdi, da se to zelo močno izkazuje in prepleta. Ne samo zato, da sem zase iščem neko duhovno moč in pa odrešenje, ampak da to potem tudi skrbim za druge in jim pomagam na tej poti. In zato je gotovo. So različna sredstva. Eno so to sredstvo gotovo bogoslužje, drugo je oznanjevanje, tretje pa tudi ta pomoč, karitativno delo. Tako da, vedno sem bil rad z ljudmi in mi je bilo prijetno. Moram reči, na vseh postojankah, na vseh župnijah, kjer sem bil, mi je bilo lepo. In sem bil posod hvaležen za to, kar je bilo. In tako se mi zdi, da se ta, duh vere ali pa duh Karitas nekako lahko širi in prenaša prav po naših delih, po naših stikih. Mm-hmm. Kakšna mora biti drža resničnega Kristusovega pastirja, da bi zares ugajal Bogu in izpolnil, za kar je bil izbran in poslan? Jezus je rekel, prišel sem, da bi imeli življenje in da bi ga imeli v izobilju. To Božje življenje sprejemati, ga potem živeti sam in z drugimi, ga deliti z drugim, sredi tega sveta pričevati za Boga, biti z ljudmi, ampak ne biti vedno od ljudi. To je ena takšna razpetost, ki je po svoje ni lahka, vendar je za duhovništvo, se mi zdi, pomembna in temeljna. Mm-hmm. Včasih sam pri sebi nekako razmišljam, ali je človeku, da bi bil resnični Kristusov apostol, res potrebno vsakovrstno izobraževanje, obiskovanje šol, fakultet, akademij, ali bi bilo pomembnejše in morda dovolj sesti do Jezusovih nog, biti v njegovi družbi, občutiti njegovo sočutje za bolečino in bolesti sveta, ter v moči njegovega duha delati, kar je delal Jezus sam. Ne nazadnje le to pričuje, da je Jezus pravi, tisti, ki trga okove zla,
pekla, greha in smrti. Ja, veliki mislec Blaž Pascal je nekje zapisal, ne Bog filozofov, ampak Bog Abrahamov, Izakov in Jakobov. Ta mi je blizu. Ja, je pa pomembno to videti, naša krščanska vera, in že judovska prej, ne, je razodeta vera. Ne. Ni neko naše razmišljanje, filozofiranje, ni samo neko naše čutenje, neka ali romantika ali pa eno čustveno dogajanje, ampak ker je razodeta, moramo najprej približno poznati razodetje, da lahko razumemo vero, da lahko tudi nekako čutimo, kaj nam ta vera daje in k čemu nas spodbuja. Ne? Dosti kdo reče, ja, nekaj je že na svetu. Ne, to je premalo. Ne? To potem to lahko vodi v neki panteizem, v neki meri lahko vodi tudi v kakšno fanatičnost ali pa v eno popolno brez verje. Zato je gotovo nekaj potrebno poznati. Seveda pa ne gre za to, da bi moral kristjan imeti fakulteto ali imeti ne vem kakšen izdelan ta filozofski pogled. Za vsakega kristjana najprej gotovo to že dovolj in pomembno, da to čuti, to bližino Boga. Da je, kot ste rekli, rad ob Jezusovih nogah. Ne? Ampak potem moramo pa seveda tudi približno poznati malo širši okvir. Zdaj, za duhovnika je pa še toliko pomembneje, da potem bolj razume, da bolj pozna in razodeti in miselne tokove, vse se srečuje z verniki, ker dosti krat potem prihaja do vprašanj, do iskanja in jim je lahko potem na tak način v pomoč. Ne. Gotovo bi rekel, ne ena, ne druga skrajnost ni fajn, ne, ker človek bi potem bil enostranski. Je pa res, da ljudje tudi zelo različno to doživljajo. Ne. Nekateri ljudje so prišli do vere na zelo en tak oseben način, ali so se ohranjali, ne vem, preko glasbe, preko umetnosti, drugi preko bogoslužja, nekateri tudi prav preko neko razmišljanje in filozofije. Ne. Tako pri duhovniku se mi zdi, da je prav, da nekako se to povezuje in združuje. Mm-hmm. Čeprav ima cerkev veliko svetniških duhovnikov, je tudi očitno zelo veliko duhovnikov, ki krši svoje obveznosti. Kardinal Sarah, prefekt dikasterija za bogočastje in disciplino zakramentov, dobesedno pravi, kako moramo biti presenečeni, da tako veliko število duhovnikov krši svoje obveznosti. Zmanjšujemo pomen celibata, zahtevamo pravico do zasebnega življenja, kar je nasprotno duhovniškemu poslanstvu, nekateri gredo tako daleč, da potrjujejo pravice do homoseksualnih aktivnosti. Niza se škandal za škandalom, v katero so vključeni tudi duhovniki in škofje. Kaj menite o tem? Ja, glede, cerkev je, to je bilo vedno tako tudi naglašeno, je sveta in je grešna. Svetost ne prihaja od nas, ne od papežov in škofov ali duhovnikov, ampak prihaja najprej od Kristusa, prihaja od svetnikov, ki so svoje življenje živeli zgledno, v polnosti, predanosti Bogu. Mi smo ljudje, ne? In gotovo, da jaz mislim, da se večina duhovnikov zelo trudi. Trudi, da bi bilo po vzoru Jezusa Kristusa, da bi živeli svojo duhovništvo in svojo vero. Gotovo so pa tudi stran poti. Ne, to je vsekakor, pogledajte, jaz mislim, da je v vsakem poklicu nekaj ljudi, ki niso glih za ta poklic. Vse posod. Ne. Je to v službi, pa vendar ni. Ne. Ni tako, ali ni predan srcem, ali potem ne živi, tako, kakor bi naj v tem smislu živel. To je vedno za nas nekako izpraševanje vesti. Glede, že pri sveti maši, kako mi začnemo sveto mašo? S kesanjem. Ja, priznamo, da nismo popolni. Ne, popolni je le Bog.
Ne. Mi smo pa bolj ali manj se lahko Bogu bližamo ali pa se oddaljujemo. Jaz se tako predstavljam, včasih otrokom rečem, gledajte, včasih kurite kres. Ne, za kakšne praznike, kaj. No, in potem bliže smo ognju, bolj nam je toplo, bolj vidimo, bolj je svetlo. Ne moremo mi v ogen, ker bi zgoreli, ne moremo. Ampak bolj se mi oddaljujemo, potem bolj smo v temi in bolj smo v mrazu. To se mi zdi nekako prispodoba svetosti. Ne? Mi nismo sveti kot Bog, lahko se Bogu bližamo, lahko se svetosti bližamo, lahko pa se tudi oddaljujemo. In zato je pomembno molitveno življenje, zato je pomembno tudi nekako, da znamo stopiti pred Boga, da tudi v samoti, molitvi, duhovnih vajah, presojati sami sebe. Je pa tudi še nekaj drugega res, da se dosti krat radi duhovniške napake potencirajo. Ne? Iz različnih razlogov, včasih je komu pač nekaj trn v peti, pa potem skuša na tak način še, bodi si nepreverjeno ali pa potencirati to, kar v neki meri je res. Ne? Lahko so kdaj tudi kakšni politični razlogi, se vemo iz naše zgodovine, kako so marsikaj hoteli kakšnega duhovnika potem zaustaviti ali pa očrniti zaradi nekih političnih razlogov. Vsekakor pa je res, da smo tudi duhovniki grešni. Da ne moremo reči, smo mi vsi v redu, se pa moramo vsi truditi, da bi tako bilo. Kako vi razumete in tudi doživljate osebno to, da kot duhovnik naj ne bi imeli nobenega zasebnega življenja? Ja, zdaj, kaj se pod tem razume? Ne? Glejte, zdaj, redovniki nimajo zasebne lastnine. Imajo pa skupno lastnino ali imajo skupno občestvo. Zdaj, škofijski duhovniki lahko imamo pač neko svojo zasebno lastnino v mejah, ki je primerna. Ne? Zdaj, kaj pomeni zasebno življenje? Človek verjetno to, da se ne morete umakniti nikoli, ne? Da morate zmeraj biti pripravljeni v službi. To na nek način je res, ne, je lahko tudi neko breme. Človek, tudi duhovnik, potrebuje kakšnega prijatelja, potrebuje, da se lahko s kom pogovori, da se nekje lahko tudi izrečeš, pa tudi svojo šibko, svoja pričakovanja in tako naprej. Ne, zato, da bi se povsem odpovedal nekemu osebnemu življenju ali pa v nekih stikih, mislim, da ni niti potrebno in niti ne bi bilo pametno. Ne. Sej, vendar smo ljudje, ki moramo nekaj imeti. Je pa res, da tako, znotraj župnije si vedno župnik. Se vedno duhovnik, ne? In zato so dragocene, če so neka občestva, med katerih lahko potem se človek malo bolj osebno srečuje in pogovarja, ali so to zakonska občestva, ali so to mladinska občestva, ali so to, ne vem, sorodniki, ali so to neki prijatelji, ali duhovniki med seboj. Ne? Nekaj tega zasebnega življenja je gotovo potrebno. Smo odnosna bitja, ne? Potrebujemo drug drugega, ja, tudi za neko našo psihično zdravje. Kako pa razumete današnje stanje toliko bolnega sveta, toliko navzočih različnih bolezni, ki mučijo ljudi? Kje je edini resnični izvor bolezni in zla? Kje so enake korenine vsake bolezni, psihične in fizične? Ali je to zares le človekova odtujitev od Boga? Ja. Glejte, z ene strani so gotovo naše čisto človeške omejitve. Nismo popolni. Tudi naše telo ni tako narejeno, da bi lahko vedno živelo. V teologiji dobro vemo, kako ta razlaga ali pa ta lepa podoba iz svetega pisma, ne, kaže človekov odnos z Bogom, najprej izredno oseben, prisrčen, ne, v tem podobi Adama in Eve, potem po grehu pa odtujen.
Ne? In tudi pravi Bog napoveduje, da bo po grehu, da bo imeli ljudje veliko težav, delo, ženam, trpljenje, obrojevanju in tako naprej. Ne? Glede, jaz mislim, da nekaj stvari je gotovo čisto naše, del naše človeške narave. Tudi Jezus je najbrž, da je bolela glava, ali mu je bilo kdaj težko. So naše omejitve, z leti človek že teže kaj dela, kolena več ne grejo tako, pridejo razne bolezni in podobno. To je en del življenja in dejansko to sprejet je pomembno veliko vredno. Zgodi se tvoja volja, tudi v teh naših takih težavah in stiskah v boleznih. Drugo pa je res, da gledajte, na mnoge stvari pa mi pravzaprav potenciramo. In povzročamo tudi številne in telesne in duhovne in duševne rane drug drugemu, ne? Z, gledajte, s tem velikim izkoriščanjem narave. Smo postali, mi hočemo biti gospodari. Ma, kaj nas briga, kako bi ljudje živeli čez 200 let? Ta kruti, ne vem, kapitalizem v smislu nekega zbiranja in plenjenja in zagotavljanja, da bomo mi, da bo naša, ne vem, naša generacija, da bo naš klan imel vse, to je kruto in grdo. In seveda potem s tem prihajajo tudi številne bolezni. Tako bolezni za naše telo, onesnaževanje narave, potem ne vem, glede hrane in podobno, kakor potem tudi razne drugi psihični pritiske. Ne? Pritiski v službi, koliki so prav zaradi tega pritiska zbolijo, ne se vemo, čirne želodce zelo rad pride od kakšnih takšnih psihičnih pretresov in tako naprej. Ne? Zdaj, kako to doseči, da bi lahko prenašali tudi te svoje naravne težave, ne? Z nekim strpnostjo, za neko zaupanjem, potrpežljivostjo in tako naprej. No, tu se mi zdi, da je veliko odvisno pač od človeka in od razmer. Je nekdo zelo potrpežljiv, zelo. Nekdo drugi v bistveno lažji situaciji, nepotrpežljiv, nergav in tako naprej. Ne? Zdaj, tudi seveda naše tako pastoralno, kakor pa bi rekel vsako neko psihološko ali pa socialno delo, gre v tej smeri, da bi nekako pomagali tem ljudem, da bi mogli sprejemati tisto, kar je, kar se ne da spremeniti, in skrbeti za tisto, kar pa je možno narediti, da bo naše telesno in da bo naše duhovno, da bo naše duševno zdravje nekako šlo v pravo smer, da bo stabilno. Uh-huh. Vsi kristjani smo poklicani k prizadevanju za popolno ljubezen. Drugi vatikanski koncil je zelo različno poudaril poklicanost vseh k svetosti v cerkvi. Na kakšen način naj človek dosega popolno ljubezen? Ja, gledajte, vsak ima na nek način eno svoje darove in svoje poslanstvo. Sreča ali pa uspeh človeka v življenju je, če tiste dispozicije, ki jih ima, bodi si talenti ali pa če druge možnosti, nekako razvije s primernimi sredstvi na primern način. In potem je takrat srečen. Je na nekak način, če delujemo mi v skladu z Božjo voljo, z tem, kar si je Bog zamislil od nas, kar nam je dal v naše naravne danosti in naravna pričakovanja, potem smo lahko srečni. Smo lahko tudi drug z drugim v lepem odnosu. Zdaj, popolne sreče si na tem svetu pač
žal ne moremo zagotoviti. Ljudje smo tudi z različnimi težavami ali pa trenutnimi stiskami in problemi, ne? Ampak čim bolj nekako živeti v skladu z Božjo voljo. Tako krasna molitev Oče naš, ne? In nam daje en odličen program. Nam je vzor ene molitve, pa nam je tudi pravzaprav vzor življenja. Ne? Odpusti nam, kakor mi odpuščamo. Ne? Tako da svetost nam pomaga biti blizu Bogu. Če smo blizu Bogu, smo blizu ljudem. In tu jaz vidim pač eno, bi rekel, sredi življenja, biti kristjan v polni meri. Kaj za vas pomeni ljubiti cerkev? Če malo, bi rekel, v tem človeškem smislu vzamemo, ne? Človeka, ki ga imaš rad, ti na nek način te pritegne. Ti daje nekaj osebno, kar te veseli. Ni nujno, da ta človek nima nobene napake. Jih ima. Ampak če ga imaš ti rad, potem ne vidiš najprej njegovih napak in njegovih slabosti, ampak dejansko vidiš tiste dobre plati. Napake nekako ali sprejmeš, ali jih vse ne potenciraš, ali pa jih skoraj ne vidiš. Ne? Mogoče bi lahko rekli, da je nekaj podobnega tudi z cerkve. Ne? Imeti rad cerkev. Ja, je pomembno. Pomembno za vse kristjane, pomembno za duhovnike, še posebej, saj smo, kot sem že prej rekel, pravzaprav vse po cerkvi sprejeli in mi smo v službi cerkve. Ne? In kot duhovniki nismo neki prosti strelci ali vagabundi, ampak smo del cerkve, iz tega izhajamo, v imenu cerkve prihajamo, ne, vršimo bogoslužje. Po cerkvi se nam dajejo zakramenti, ne, se nam omogoča občestvo in nam veliko daje. Zato, ja, videti to dobro, to lepo, videti tudi to možnost, da sam k temu nekaj dodajem. Da sem povabljen, da sem tudi del. Poglejte, z cerkvijo, z krstom postanemo del cerkve. Pa tako jaz veliko krat naglasim pri krsto. Ta mali otrok je po krstu polnopravni član cerkve. Ne more še ne vem kaj narediti. Ne? Kakor tudi družini, tak otrok ne more veliko narediti. Ampak je kako pomemben je v družini. In tudi v cerkvi je tako, ne? Imeti rad cerkev pomeni delati za to, da bi bila cerkev res Kristusova nevesta in tudi sam svoje strani storiti, kar k temu lahko. Seveda nas boli stvari, ki niso takšne, kot bi si jih želeli. Ne? Jih tudi ne moremo zanikati, lahko jih na nek način razumemo in predvsem lahko se trudimo, da bi napak ne delali oziroma da bi pomagali, da bi te rane ali slabosti, ki so, popravljali. Dobro, zdaj nekako razumni ljudje znajo deliti stvari na dobre in slabe, zle. Ne? Ali bi lahko rekli, da pomeni ljubiti cerkev tudi, da vernik, duhovnik, škof na nek način fanatično brani cerkveno institucijo za vsako ceno? Ja, kajti veliko krat smo priče tega v javnosti, ne? Da nekdo za vsako ceno želi ubraniti obraz cerkve, pa bi moral morda pokritizirati kakšne stvari. Ja, to gotovo ni dobro. Ne? To je tako, kot zdaj vse veste, kot rečemo včasih, da je noj, ko skrije glavo v pesek in misli, da ga nihče ne vidi. Ne? Lejte, to je treba priznati, ne? In jaz mislim, da to nekako še dalje bolj
to res vršimo. Ne? Da pa je treba naglasiti to, da je pa ogromno dobrega. Da je ogromno dobrega. Ne? In vidite, to se veliko krat spregleda. Ne? To se veliko krat spregleda. Meni se zdi, da je takole na župnije. Ne? Se mi zdi, da marsičem merijo cerkev po domačem župniku, po domačem duhovniku. Pa sem že to videl, ko so bile, recimo, ne vem, težave v Mariboru z tem finančnim zlomom ali kaj, kakšne druge problemi z duhovniki, škofe, ampak naš je pa vredo. Naš je pa vredo, ne? Ja, lej, če bi šli v podrobnost, bi gotovo tudi vsak našel na svojem župniku napake, slabosti, ne? Ampak tako, torej videti to in priznati, ja, smo šboh, nismo popolni, ne? Ampak poznamo pa nekoga, ki pa je popoln. In k temu se obračamo. Kot duhovniki skušam njim usmeriti, se nismo duhovniki Boga, ne? Se ne verujem duhovnika. Ne? Ampak ja, verujem v Boga, ki ga duhovnik bolj ali manj uspešno, ali pa bi rekel smiselno, približan in mi omogoča, pa je povezano z njim. Mi pravzaprav tudi daje eno možnost, da preko delovanja cerkve in sakramentov prihajam k Bogu. Mm-hmm. Najpomembnejša stvar za vsakega vernika, v prvi vrsti pa duhovnika, je graditi osebni odnos z Bogom. V kolikšni meri je cerkev naučila vernike, kako se gradi ta osebni odnos z Bogom? Koliko ste sami bili že v času duhovniške formacije uvedeni v graditev osebnega odnosa z živim Bogom? Ja. Kdo je cerkev? Cerkev smo že kristjani, verniki. Cerkev se začenja že doma. Tudi v družini, oče in mati, krščanska starša, sta del cerkve. Ne? Pomemben. In tudi rečemo, da je družina cerkev v malem. In najprej se začne graditev tega osebnega odnosa doma. Tam, kjer vidijo otroci, starše, da molijo. Kjer skupaj molijo, kjer tudi atak, da reče, o, Marija, le, ljubi Bog, kaj ne naredim. Ne? Pomagaj mi, da nekako tako. Kjer vidijo očeta ali pa mamo v cerkvi, da poklekne, da moli, da... Ne? S tem malo odkriva neki svet, ki ga sicer on takrat še mogoče ne razume povsem, ampak vendar. Ne? Včasih otroci takle pomolijo, da te pretrese. Ja, zdaj, kako potem naprej gradite, ne? Potem je malo nevarnost v času pubertete, tako da se ti odnosi ohladijo, da se potem človek bolj ukvarja sam s seboj. Ne? Glede, na duhovnih vajah so to različne zelo lepe priložnosti. Ne? In mnogi mladi tudi preko tega zelo gradijo en osebni odnos. Ne? In jaz bi celo rekel, da je osebnega odnosa v veri zdaj več, kot ga je bilo nekde. Ja, kako potem naprej? Zdaj, jaz sem bil najprej v malem semenišču. Ja, seveda smo potem tudi skrbeli za to. Zlasti naši predstojniki so nam veliko pred tem pomagali, tudi bogoslovjo, seveda vsak dan smo imeli mašo, smo imeli meditacije, smo imeli razmišljanje, smo imeli potem možnost redne spovedi, duhovne vodnike in tako naprej. Ne? Tako da tu je. Ja, je pa ena nevarnost, ne, da bi postali nekako bolj formalisti, ne, in izpolnjevali neke obrede ali pa neke zunanje dejstva. Ne. Kaj je Jezus rekel? To ljudstvo me časti z ustnicami, njih srce pa je daleč od mene. Ne. To je nevarno. Ja. Morda mi prihaja malo misel na podobno. Včasih rečem, ja, otroci se morajo naučiti. Mogoče jih tudi mi pri veruku, tako ja, to in to bi ti moral znati. Manj jih pa naučimo učiti se.
kako naj se učimo, ne? Ko je vse polno okrog, ko je tam televizija brni, pa je telefon na mizi, pa komu čakaš, če bo kdo poklical, pa malo pošpegaš tja, pa malo sem, ne? Kako naj se tudi učiš v takem, ne? Tudi z osebnim odnosom z Bogom je tako. Jaz moram za sebe reči, da mi je bilo izredno lepe, so mi bili trenutki v hribih. Ne. Smo včasih hodili z mladimi, ne. Smo imeli kakve čudovite maše v hribih, ne. Ker smo doživeli eno in drugo. Fantastično, da se ti zdi, da te kar dvigne. Pa sem doživel tudi sino nevihto, tako da sem trepetal. Ne, doživljal Boga tisti kot tremendum et fascinosum, kot pravijo. Ne. Ja, Boga kot tistega velikega, strašnega, ne v smislu ne groznega, ampak nekaj, kar pretrese, kar ostrmiš pred to veličino, pa pred to lepoto, pred to nežnostjo. Ne. Seveda, potem moramo pa tudi same naprej skrbeti za to. Smo mogoče malo preslabotni v tem, no? Da bi bilo treba več. Problem je tako, ko je ljudje imajo zelo malo časa. Me kar malo boli, pridejo ljudje zadnji trenutek maše. Takoj po zadnjem blagoslovu že letimo. Mi je prijetno, ko vidim, pride nekdo prej, pa v miru, pa se malo osebno, kje, ali pa če gre, ne vem, pred kakšnim znamenjem po poti ali v cerkvi, ko je odprta. Ne? Ja, tu je osebno in glede, tako natrpani so tile naši dnevi, ne? Da tišine skoraj ni. Da ti neprestano nekaj brni na ušesa. Ne? In dejansko ti to določa, kaj boš poslušal in kaj boš razmišljal. Ampak moramo si verjetno izboriti to, ne? Ja. Tiste trenutke oaze, tišine, miru, da se tudi sami lahko mirimo. Gotovo je, da v teh časih, morda bolj kot kdajkoli, vsi skupaj čutimo izjemno močan duhovni pritisk, ta izjemni boj med dobrim in zlim. To je boj v resnici za duše, ki so večne. In tu ne sme biti kompromisa. Tu moramo biti močni, ostati močni. Ne? Če spomnim še enkrat na tega kardinala Saraha, prefekta dikasterija za bogočastje in disciplino zakramentov, ki je v svoji najnovejši knjigi Iz ljubezni do Boga in do svojih bratov zapisal, cerkev umira, ker se pastirji bojijo govoriti resnico. Bojijo se medijev, javnega mnenja, lastnih bratov. Dobri pastir je pripravljen žrtvovati svoje življenje za svoje ovce. Ja, ne boš malo nekaj meri prav. Ja. Na kak način bi opogumili drug drugega v tem, tu sem se izpisal tudi zelo povedno pričevanje brazilskega vica Edsona Glauberja, ki je bil tukaj pred vami več let nazaj, naš gost z dovoljenjem takratnega mariborskega nadškofa metropolita, ki je dejal, da nimo v času COVID-a. Katoličani, strahopetci, ki ne branijo resnice, ki dovolijo, da napačne stvari uničujejo druge ljudi, nedolžne in v njih uničujejo Božjo milost. Ti ljudje, če se ne bodo pokesali, se ne bodo rešili. Šli bodo v pekel, ker so molčali. O teh ljudeh, ki so tiho, ki molčijo, govori knjiga Razodetja. Strahopetci bodo šli v goreče jezero. Moramo se zavedati, da je to, kar piše knjiga Razodetja, težko in resno. Strahopetci in tisti, ki molčite, Bog bo zahteval račun za vsako osebo. Ljudje vidijo napake, ki se delajo znotraj cerkve in družbe. Vidijo, da učijo napačne stvari, herezije in še vendar se najdejo tisti katoličani, ki rečejo, ah, ne moreš govoriti slabo, ne moreš govoriti teh stvari, moraš biti tiho. Kako tiho? Nekdo uničuje Jezusovo cerkev, uničuje mnoge duše in ti boš strahopetec? Sramota. Treba je braniti Božjo čast in Jezusovo cerkev in ljudem povedati resnico. Nekega dne, ko sem molil, mi je Jezus v mojem srcu rekel,
ko bo prišla ura smrti mnogih duhovnikov, misionarjev, laikov, katehistov, evangelizatorjev, ob uri sodbe, bodo te osebe vprašane, zakaj si utihnil, zakaj nisi govoril resnice? Tista ura bo strašna, ker nekateri ljudje molčijo, so tiho in nič ne rečejo, nočejo izgubiti uglednega mesta na določenem položaju v cerkvi ali v družbi, da jih ne bi sramotili. Danes se ljudje želijo izgovarjati, vedno se želijo postaviti nekje v mest. Jezus nas je učil, vaš da naj bo da in vaš ne naj bo ne. Kar je več od tega, je od hudega. Ni srednje poti. Ali sprejmete resnico, ali sprejmete greh. Za Jezusa ne obstaja sredina. No, kaj menite o tej tako ostri izjavi pravzaprav? Je, ki gre vsakemu od nas, ne? Ja, gotovo. Gotovo, glejte, ja, vsi, in verniki, in duhovniki, ne, smo na tem, da bi morali tudi pričevati. Pričevati najprej za resnico, ne, pričevati za Boga, za Jezusa Kristusa, in tudi tako včasih odločno, kaj reče. Ne. Tako se mi zdi, da je ta, bom rekel, lažna demokracija, ne, ker je vsak lahko vse reče, ker lahko vse resnice veljajo, narekovajo, ne, ker je vsak po svoje lahko govori, ni dobro, ja. Ni dobro. In bi potrebovali, glede, vse posota, ne bi potrebovali v državi in jasno in odločno in trdno besedo in vztrajanje v vrednotah, bi pričakovali tudi v cerkvi, ne, bi pričakovali tudi v vsakdanjem življenju. Zelo spoštujem ljudi, ki so jasni, odločni, ki znajo povedati. Seveda ne ostri, ni treba, da si oster, ne? Ni treba, da si oster, ampak da nekako poveš svoje. Veliko krat so recimo v družinah tudi, ne? Vidim stari starši ali pa starši odraščajočih otrok. Ne? Že kar ne upajo kaj reči. Ker bojo nekako v očeh ta mladih recimo, ne? Na zadnjaški pa tako naprej. Ne? Ampak jaz se večkrat rečem, ja, vaša dolžnost ali pa vaša naloga je, da poveste, kar vi mislite, da je prav. Naprej ni več vaša stvar, ne, ne moreš, ne, ne moreš, tudi duhovniki tako. Ne. Mogoče bi morali res biti v kakšni stvari bolj odločni, bolj jasni. Ne. Predvsem, ko gre za vrednote, ko gre za resnico. Čeprav, veste, tako se potem tudi, kaj že rekel, Frančišek Saleški je rekel, ne? Na eno kapljico medu pride veliko več mravlj, kot na cel sod kisa. Ne? Pomembno je gotovo tudi, kako izreči. Ne? Resnica, ki gradi. Ali ne. Menite, da se cerkev tudi danes nekako preveč prilagaja neki politični korektnosti, v kateri so polna usta, vedno znova, ne? Vendarle cerkev, če ne bo govorila resnice in se postavila po robu grehu okoli sebe, tudi da na nek način napada ustanove, v katerih cveti greh, ali ne bo postala sokriva? Ja, se strinjam. Danes smo priče temu iz vrha Evropske unije, da nimo Božiča naj se ne omenja, pa ne vem kaj vse. Ja. Tu bi cerkev morala reči. Lejte, pri nam je to sveto, nam je to veliko, zahtevamo, da nam to dopustite. Ne? Sicer mi ne moremo komandirati vse, ampak zase imamo to pravico, to zahtevamo in to tudi pač povedati, kar mislimo, da je prav in da je resnica. Ne? Zdaj, lahko so to pač neki, bi rekel, ne vem, ko ste rekli politično, ne? Paktiranje ali pa vse molčanje ali pa ne imenujemo stvari pod pravim imenom, ne? Ali je to en strah povedati, ali nismo sami dovolj trdni v kakšni stvari. Ne?
In na nek način sledimo temu medlemu vzdušju sodobnega sveta. V novo leto 2024 smo verniki tudi v slovenski oziroma v rimsko-katoliški cerkvi v Sloveniji vstopili v nekih stvarih precej vznemirjeni, tudi razdeljeni. Denimo, poznamo afero patra Marka Ivana Rupnika. Pred dnevi smo izvedeli nenavadno novico, da je papež Frančišek ukinil red sester Loyola, ki so Rupnika obtožile zlorab. Kaj naj si ob tem mislimo? Jaz bi o tem ne vedel, kaj reči. Nisem toliko v tem, da bi lahko rekel, da bi lahko kompetentno rekel. Me je tudi začudilo. Tako da moram pa reči, da res se nisem v tem smislu poglabljal in karkoli bi rekel, bi mogoče ne bilo tudi ne vem, korektno reči. Ne? Dobro. No, veliko prahu ali pa največ pa v zadnjih dneh gotovo dviga papežev podpis deklaracije, da lahko duhovniki in škofje blagoslavljate istospolne pare v cerkvi. Kaj se daj to pomeni? Ravno danes sem izvedel, da je okoli 1000 ali še več škofov po svetu popolnoma zavrnilo to papeževo deklaracijo, ne dovoljujejo tega početja. To so celotni afriški kontinent, se združuje sedaj vse škofovske konference, Madžarska oziroma katoliška cerkva na Madžarskem, ukrajinska, grško-katoliška in rimsko-katoliška, potem tudi Kazahstan, denimo Astana, nismo še slišali izjave slovenske škofovske konference. Kaj vi menite pravzaprav o tem? Ste pričakovali kakšno tako odločitev papeža Frančiška? Glede na to, da se v zadnjem letu že veliko govorilo o tem. Ja, jaz nisem pričakoval tako. Ne? Tako da to je bilo presenečenje. Ne? Tako tudi v med duhovniki, zlasti na družbenih omrežjih, je bilo precej debat, precej takšnih in drugačnih mnenj. Ne? Naš škof dr. Marjan Turnšek je nekako napisal malo eno globlje razumevanje. Zdaj, jaz mislim, da je treba najprej malo umirjati. Ne? Jasno pa je povedano, in to mora biti vedno jasno povedano, da družina je oče, mati, otrok. Da so moški, ženska in otroci tvorijo družino. Da in ta lahko pač postane potem tudi zakrament in nosilc milosti naprej. To ne more in ne sme biti dvoma. Zdaj, drugo, kar jaz ob tem pač tako razmišljam, nekaj ljudi je gotovo takšnih, ki so pač nagnjeni k temu, ki so nekako že po svoje. Ne? Tudi Jezus pravi, nekateri ostanejo samske, nekateri ostanejo tako. Dobro, sej, mislim, da želimo spuščati na osebno ven nikogar in njegove osebne okoliščine. Govorimo na načelni ravni. Ne? Ne vas vprašam ob koncu tega najnega pogovora. To, kar pravzaprav sprašujem v zadnjih dneh vse moje goste, teologe. Ali bi Jezus blagoslovil nekoga, ki se ni najprej pripravljen pokesati, in se spreobrniti? Jaz se dosti krat je vprašal po veri. Ne? Težko pa rečem, da je vprašal najprej, ali si se pripravljen spreobrniti. Ne? Ampak Jezus je bil Bog in njegov, on je videl v srce. Mi tega ne vidimo, ne vemo. Ne? Zdaj tu, kako bojo se stvari naprej vrtele, ne vem. Ne? Zdaj, nekaj je tako tudi. Glejte, mi, kaj pomeni blagoslov? Ne? Tudi to je v tej deklaraciji potem vabljeno malo k razmisleku. Je liturgično dejanje vsak blagoslov duhovnika? Ja, kaj vse blagoslavljamo? Ne? Blagoslavljamo avtomobile, hiše, mostove, blagoslavljamo konje, blagoslavljamo male živali, vse sorte blagoslavljamo. Gospod Herman, če prideta dva, ki živita v težkem, nebo vpijočem grehu, po blagoslov skupaj, ali ni to malo sporno? Ali pa zelo?
Ja, seveda, glede kaj s tem nekako. Papež, kako papež utemeljuje, ne? Da ti ljudje so tudi nekako, če želijo, če so kristjani, čutijo nad sebi eno stisko, kako, da so zdaj tudi od Boga zavrženi, če so taki, ne? V tem smislu, ne, kaj pomeni, glej, človek si, jaz ti želim, da bi bil ti dobro, kakorkoli že, ne. Seveda ti tudi povem, glej, naše temeljno spoznanje in naša gotovost je v tem, da je prava oblika življenja in družine normalno to, kar je, ne. Nekaj ljudi je dejansko vedno bilo malo drugačnih, ampak, glede, ta divja propaganda, ki smo jo priče, ne, jaz mislim, da to vnaša gotovo en veliki nemir in neumnost, ne, teorija spola, vse to, kar nekako tudi preži na ta mladi rod. Ja, je težko. Zdaj, kako bo to papež naprej to rekel, ali kako se bojo mogoče posamezne škofovske konference, ne, tega lotile, razpravljali in delali, jaz ne vem. Ne. No, bo vsekakor zanimivo to spremljati tudi v prihodnje. Ja. Kakorkoli, kljub tolikim težavam, kot ste dejali v tem pogovoru, cerkev ima ogromno dobrih lastnosti, ogromno nam je že dala in nam še bo, gotovo, ne. Res pa je, da nekako moramo z zanimanjem, tudi pazljivostjo spremljati vse te odločitve, ki na nek način so šle nekako od tistega tradicionalnega moralnega nauka cerkve, ki smo ga bili vajeni, ne. Ja, ja. Zdaj to seveda tudi ni papežove ex katedra beseda, ne. In, ki bi jo morali brezpogojno verovati, ne? Ja, mogoče je se res papež zdaj tako malo prenaglil, kakih stvari, ne? Ker je, glede, če imamo, ste naštevali pri različne države, če imamo malo pred očmi to veliko raznolikost cerkve, ne? Mi smo dosti krat pač v svojem okolju, vidimo samo to, našo vzdušje ali pa našo preteklost in sedanjost, medtem ko vesolna cerkev, ja, kaj je to razsežnost, koliko je tu res tudi tako različnih zgodovin, različnih usod, različnih, ne, v narodih, ja, je treba biti previden, ne. Je treba biti previden in zdaj gotovo, da tudi papež lahko kdaj malo prehitro kaj reče, ali pa, da stvari niso dovolj dorečene. Ne? In tu je najbrž bilo tako, se je prišlo zelo, zelo na hitro in tega dejansko nismo pričakovali. Glejte, jaz mislim, da zdaj tu vsekakor ni zdaj napad, mislim, en temeljnik cerkve. To v nauku se to gotovo nič ne spremeni. Zdaj drugo tudi, kako se bo te stvari vrtele naprej, ne, je jasno treba vedeti in povdariti to, kar je tudi rečeno. To ni sakrament, to ni enakovredno, ne, to ne more biti. V tem smislu jaz razmišljam, da so pa to tudi ljudje in papež pravi, da je to pa še ena pastoralna skrb tudi za tiste, ki pa so v taki situaciji in iz te nekako ne znajo, da tudi jim cerkev ne reče, da so zavrženi od Boga. Ker, gledajte, to pa le ne moramo reči, da ne. Nihče ni zavržen od Boga že sam po sebi, ne. Kakorkoli, mi iskreno želimo svetemu očetu Frančišku in tudi naši cerkvi Ladji rešitve vse najboljše tudi v letu 2024. Molili bomo za to, dolžni smo moliti in delati vsak po svoji strani. Ne? Gospod Herman, žal mi je, da se tako hitro izteče ta čas za najin pogovor. Še veliko vidikov bi lahko odprla pogledov na cerkev in na njene stvari. Zato krat res najlepša hvala vam za vašo iskrenost, za vaše gostovanje. In vse dobro, torej, v prihodnje. Ja, hvala lepa. A tako hitro je že ta čas minil. Ja, hvala za povabilo. Tudi vam želim vse dobro, tako v oddajah
ki jih pripravljate, kakor tudi osebna. Hvala lepa. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, za vašo pozornost.